zadnjih letih smo priča razkoraku, ki se odpira med vpisom na programe, ki vodijo direktno samo na Zavod za zaposlovanje in med tistimi programi, ki so podupisani, ki pa imamo, ker pa imamo delovna mesta, ki čakajo, tista delovna mesta, ki bi zagnala naše gospodarstvo. To se pravi, mi moramo imeti racionalno in tudi humano uporabo človeške vire. Nekomu omogočiš tudi za tega, da bo končal na Zavodu za zaposlovanje in kako bi humano dejanje. Jaz mislim, da je osnovno sredstvo za tega cilja predvsem korektna informacija. Mi moramo slovensko javnost informirati, kje so delovna mesta, kje delovnih mest ni. Niso mladi ljudje krivi za to, da ne sledijo tem ciljem.